Na predsilvestrski večer spoznajte našo zmagovalko slovenske note 2020, Lariso Leva. V Bistriškem parku v Slovenski Bistrici nam je Larisa med drugim zaupala. Mislim, da to naučilo, da si nismo vsi enaki, da smo si vsi različni. Priznala? Sem tudi jaz imela tako izkušnjo. In kako je Larisa reagirala na naše posebno presenečenje? Wow. Premierno boste lahko slišali tudi naš zadnji praznični notin duet. Larisa pa pripravlja tudi posebno presenečenje le za vas. Preživite predsilvestrski večer skupaj z nami 30. decembra 2020 le na YouTube kanalu Slovenske note. Praznična slovenska nota.